vedno vabim ljudi, da bi v verskih stvarih, v cerkvenih stvarih nekako odkrivali tisti globlji pomen, tisti globlji smisel, ker te stvari niso, Bog ne potrebuje naših molitev, pa da gremo v cerkev, pa da se za določene stvari trudimo, ne? To je za nas dobro, zaradi nas, nas cerkev, pa Bog kliče k temu življenju in če bo ta oddaja k temu pripomogla, pa navdušila, se vam zahvaljujem, pa upam, da bo morala za koga to tudi spodbuda ali pa saj možnost za določene premisle.